Gledate Gorenjska poročila na GID TV. Malčki iz vrtca Čebelica v Kranju so v projektu Spoznaj Slovenijo želeli spoznati predsednika države. Pogumno so mu napisali pisno vabilo, ga vstavili v kuverto in odposlali znamko, kar je danes prava redkost. Na takšno povabilo se človek, če tudi predsednik, že skoraj mora odzvati, sploh ko gre za otroke. Njihova diplomacija je preprosta, povezana s petjem in plesom. Kdo vas je danes obiskal? Borut Pahor. Kdo pa je Borut Pahor? Predsednik države. Lepo oblečen. Predsednikovega obiska so se zelo razveselili. V zahvalo pa so mu podarili prav posebno umetnino, ki so jo izdelali čisto sami. Ta bo odslej krasila predsedniško palačo, ki jo bodo na Pahorjevo povabilo že kmalu obiskali. Kam? V palaču. In kaj vam je obljubil? Da bomo tam jedli sladoled. Zaslužili so se obisku predsednikovi palači in pa česar so najbolj veseli sladoled. Otroci vrtca Čebelica presenetljivo dobro poznajo Slovenijo. Danes so spoznali tudi predsednika, ki so mu zastavili prav posebno vprašanje športnega področja. A je Peter prišel? Da na mladih svet stoji, drži kot pribito, s čimer se strinja tudi sam predsednik, ki je bil nad otroki navdušen. Kdo ve, morda bo ravno nekdo izmed njih nekoč postal predsednik oziroma predsednica države. Jaz dostikrat mlade ljudi vprašam, če bi si tega želeli, in vidim, da je med njimi veliko zanimanja, tako nam za prihodnost demokracije ni potrebno skrbeti. In tudi, ko jih vprašam, kaj si želijo, imajo precej jasne predstave o tem, kaj bi radi, ko bi bili predsedniki. Otroci so bistri, zagnani in iskreni. Vrline, ki nam starejšim primanjkujejo. Opažam eno spremembo v samozavesti mladih ljudi, tudi najmlajših. Ko smo prvič prihajali tako v vrtce, pred 10-15 leti, so bili otroci zelo zadržani, so pobegali stran. Zdaj ne samo otroci v vrtcih, ampak tudi v osnovnih šolah. Tam, kjer je verjetno ta občutek sramu še največji pri otrocih, so kar v prvi vrsti, imajo zelo jasna stališča o stvareh, o katerih se pogovarjamo, ko me čakajo, da jih povejo, nič jih ni sram. Tako da dobivamo eno samozavestno, eno zelo ambiciozno generacijo. Vrednote, kot sta solidarnost in enakost, otroci dobro poznajo in si želijo v takem svetu tudi živeti oziroma odraščati. Da ne bi vozili skozi rdečo luč, da bi imeli več zdravil, da bi sonce sijalo vsak dan in da se ne bi starejši nič prepirali oziroma da ne bi bilo vojn po svetu, so njihove največje želje. In kakšen se otrokom zdi predsednik Pahor? Lep. In tak naj bo tudi svet v prihodnje.